Pisec besedil, pevec, nasplošno glasbenik, igrate ustno harmoniko, klavir, bobne, kitaro. Kaj vam je tega najljubše? Ja, vse, kar se naštela, igram bolje tak. Relativno, ne vem kako, blazno dobro, ne? Ampak okej, okay. Vse važno je, da se prilagodiš, da ne greš čez svoje meje, ne? Važno je, da veš, kje so tvoje meje, pač, ne? Da se ne duvaš nekje, kjer nisi močen, ne? Kitara mi največ pomeni, bistvo, ne. Kitara je pač, kitara ima to prednost, da je blazno demokratično, kitara vzameš in greš z njo, ne. Klavir na primer ne mreš, ne, če tisti, ki klavir špilajo velike, ne, poznam jih eno par, ali pa v kakšnih pihalnih godbah vsi pravijo, ježo, zakaj ne špilajo nove male flaute, ne. Samo flauta ima to pomanjkljivost, da ne moreš je špilati pa hkrati peti, kitara pa to ima to prednost, tako da kitara je number one, tu je resa mora. Kaj pravite na to, da danes igrate na majhnem odru, povečina nas je pa vajenih, da igrate na velikih odrih? Ja, veš, kaj jaz igram na to, že od začetka na to odri mali. Meni je to jako drago, ker takrat še, ko smo začeli vse kaj, ne, ko še ni bilo imena Jurškov odr, ko še ni bilo Lenta, smo v bistvu tu začeli, tako da me že to veže, mislim, veže me ta zgodovina pač na ta odr, s tem, da mali odr niso nekakšen handicap, mali odr so isto kot velike, veš, to je še teže, ne, svoje, tu si sam, tu ne moreš računati na, tu, če ti nekaj odpove, je slabo, ne. Kaj pa pravite na to, da vas označujejo za slovenskega Boba Dylana? Ja, to je večkaj, to je, jaz poznam par ljudi po krog po sveti, ki jih tudi v Italiji poznam enega, ki ga kličejo italijanski Bob Dylan. V Avstraliji poznam enega, ki ga kličejo avstralski Bob Dylan. Pravite, da vas je več? Ja, ljudje primerjave delo, veš, Dylan je pač tisti, ne. Pa vam je to všeč, ali bi radi bili, rajš bili kaj drugi? Ne, pa vse to je po svoje prezveze, veš, jaz sem dvakrat igral pred Bob Dylanom, pa veš, vem, kdo je on, kdo sem jaz, tako da to ni. Ampak ta moja oznaka je prišla z Amerike nekje, ker sem pač tam nekaj se pojavil in pol niso vedeli, kako naj drugim povejo in ko se ta igra, igra Trobento, igra Trobento, kona, a to je takšen evropski in slovenski Bob Dylan. Vaš recept za uspeh? Ja, mislim, recept je ta, da recepta pač ni, ne, zdaj, veš, mislim, kaj špilaš, to, mislim, recepta sploh v življenju ni, delaš tisto, kaj ti paše in tisto delaš srčno in pač, in tam, in ne šparaš se, mislim, moraš verjeti v stvar, ne gledati, sploh na to še zadnje, da gledaš, če boš uspeval, ne, to te sploh, če to gledaš, pol ponovadi niti ne uspe, ne. Najlepša hvala.